Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Torej, meteorološko poletje je tukaj in začela se je sezona piknikov. To je čas, ko čez vikend seveda radi vsi kaj damo na žar, vsak ima svoje skrivnosti, svoje metode. Ko pa potegnemo črto, je stvar načeloma zelo preprosta. Zakuri se ogen ali vžge plinski gorilnik in se da gor. Ampak pri Silverjevih pa, verjemite, zadeva niti približno ni tako enostavna. Zato sem jaz ta trenutek pri tej eni od najmarkantnejših mariborskih družin, pri Silverjevih, kjer se že pripravljajo, čeprav je danes četrtek. Gospod Silver, dober dan, lepo pozdravljeni. Dober dan, zdaj prvo, ko se menimo v piknikih, ni zadeva preprosta, ne. To je zdaj, to ste veliko medarijo rekli. To, kaj za prvi majži pečejo, na plinu, to je treba zapreti vse. To treba kazensko vaditi. A plin torej pa elektrika? Ne, ne nam je omenja več. Ne nam je omenja plina pa elektrike, ker to je kuhanje, razumeš? O, Milan! O, gospod Silver. Dravo, dravo, kak ste? Dobro, vi? Ja, super, čuj, Herman, kaj si šel ti po novo plinsko bombo? Kaj si rekla? Kaj si rekla? Če si pa lani žar dobo plinski, za... Kaj si ti blesaval, kaj se sem ga podaril, vazil sem ga pelo, nekaj tam majo. Kaj si blesaval, kaki žar na plin, to gli govorim tu. Klasični, gusnati žar z mrežo in ko se spodi zakuri. Kdo ne zna zakuriti z ogljem in z tremi, štirimi treskami, ne more peč. Razumeš ti to? Ne more peč. A ja dobro pozabila, sem na tu brikete sem ti kupila. Kaj? Brikete na pompi. Kako brikete, ki je od kavčiča? Ogle, kaj grem na pohorje, gor kaj si zmešan, ali kaj si? Ja, to sem tako počasi malemu zdavala, veš, štirkrat risko imel neko virozo. Kaj, 5 kilo ogla je požrala, kaj? Ja ne, no ja sem tudi pomagala. Kaj? Ja, veš, da sem bolj mehko imela. Pa kaj si zmešana od kavčiča, pozno zorjeno lesno ogle smel? To je bistvo vsega, razumeš? Bistvo vsega je to. Prinesi mi bukove drve, tanko imam za... To je za nujen primer, čist slučajno lesnega olja, se pravi bukove drve, zakurimo, pač 20 minut počakamo, s pihalnikom razpihamo, da nastane oglje, to je zdaj plan 2, čeprav to nimam rad. Kaj na drve? Ja, bukove drve, ko sem si na prikolici prinesel za plan B. A to teh nimamo? Kak nimamo? Ja, tisti dan, ko te ni bilo mat, vas da hotla nekaj si kurit, kres, te pa sem rekla, a ja, tu imamo drve, pa smo skurili. Kaki, kdaj kres? Prejšnji teden. Ti si blesala, če kres za 1. maj? Ja, pa kaj te mali ve, kjeri datum je? Daj mi maso za čevape, pa meso za razniče, ja dam na špile gor, pa se to ne može vreti, se to ni. Se grem čaki, zdaj grem šparglih. Kaj v šparče, sem predčerajšnjim kupo, pa dal v pac. Ja, ko pa ti misliš, odkud so bili včeraj flash laberli, ko sem naredila zvečer? Kdo je jedel flash laberle? Jaz pa otroci. 2 kili mase ste požrli? Ja, se nismo kruha zravn jedli. Jo, jam zaklal in ga, daj mi barem toto za ražniče, kako sramote. Pa... To je bilo za ražniče? Ja, te ubijem. Pa če sosedova pika je lajala Boga, ker so šli, veš, nekaj si ni mogla dat. Gasnim se. Ja, dobro vreda, dragi, da mi čudo sve, sve pozobite resnica, ni plenica, pa vendar, marsi komu smrdi. Kaj pa sosedova pika?